Dragi navijačice, dragi navijači, dobrodošli znova v podcastu CDVita Olimpija. Še vedno smo brez imena, tako da če imate kakšne predloge, jih lahko napišete v komentar. Ampak pred nami je tokrat tretja epizoda in kdo je boljši gost kot številka 3 na dresu košarkarskega kluba CDVita Olimpija, Rok Radović. Rok, dobrodošel. Hvala. Kakšen je občutek sesti v ta vroči stol med dvema fikusoma? Meni je vsakič, kad sem s tabo, lepo se osest kjerkoli na kjerkoli stolček. Ti si dober človek. Ti si najboljši človek. Ne, ti si, ne vem. Zdaj smo malo zakomplicirali, ampak greva dalje. Se pravi, na tale stol si se osedil neposredno po treningu. Ja. Povej mi, kako je izgledal noter, kako si ti, kako je z zdravstvenimi težavami? Pa, moje zdravstvene težave bi lahko rekel, da so že preteklost. Vsak dan se počutim vse boljši in boljši. Tako da to je to, kar se tiče treninga, treniramo. Včeraj smo delili res težak trening, danes dan pretekmo malo lažje, ampak smo se bolj fokusirali na njihovo igro in mislim, da smo pripravljeni jutri za tekmo. Evo zato, da ne boste sprašvali, ker vem, da se ne boste sprašvali, hvala Bogu, nisem jaz v fokusu, ampak tole kapam sem zaradi tega, ker nimam toliko dobre frizure, kot ker ima Rok danes. Daj pogaj frizuru. Ne, nočem kazati frizuru. Prosim, hvala. Za ekipo. Ne, ne bom danes. Ajde, greva začet, hvala Rok. Evo, začneva na začetku, je prav? Kako si se odločil, da igraš košarko? Brat me prepriča na to. Okay. Jaz sem prvo bil golman. Bil sem vrhunski golman. U 7, u 8, u 9. Bil sem res dobar golman, dokar ni brat vsak dan me zavljeno. Fuzbaleri su ovo, fuzbaleri su ono, moraš ti košarka. Cela familija mi je bila u košarki, tako da u bistvu moj brat kriv da sam danas u kakav sam. Da vas je prišal tu? Pa u bistvu ja sam, mislim da je 1 let često dve treneru in fuzbal in košarku. Sem bil že takrat pripravljen dela dva treninga na dan. Že v mladosti, vrhunski športnik. A pa imaš kakšen trenutek v življenju, ko je v bistvu, ko ti je kliknil, dajmo, pustimo nogomet, pustimo dva treninga na dan, gremo se fokusirati samo na košarko? Pa ni bilo nikoli tega klika, to se je postopoma zmanjšval. Treningi fuzbala, povečal so se treningi košarke. Nekako mi je bila pa tudi boljša ekipa in družba v košarki in več smo se družili in tako. Se pravi, ta svet košarke je neposredno upleten tudi tvoje oče. Kakšen vpliv je imel on na to pot košarkarsko? Ja, kakor pravim, tudi oči in mami in vsi so oni v košarki bili. Mami celo boljša od očija bila, kako pogledaš. Otar je bil zmeran tako mrgaj to, ampak mami pa šmekerica, leva rokica je to, veš. A imate kdaj kakšne interne družinska sreče? Smo imeli včasih, pa se to začnemo to kregati, da pa raj nehamo. Se mi zdi, da pri vseh familije se greva tako. Ja, ja, ne, to se veš. Ne moreš pustiti pol, da te kdo premaga, ne. A reci mi, kateri košarkari pretekli sedanji so bili tvoj vzor? Pa ne vem, jaz sem zmeran tako gledal več on te stare košarkaše, tipa Tracy McGrady, Kevin Garnett, te dva sta mi bila zmeram tako idola po stilu igre, po obnašanju in tako vse. Javnosti si rato bolj znan, ko si bil pri Heliosu. Na to pa je sledila tvoja selitev v Zagrebško CDVita. Kako si ti videl to pot iz Slovenije v hrvaško košarko, kjer si potem v bistvu tudi podpisal svojo prvo profesionalno pogodbo? Ja, jaz sem v Zagreb šel s 15 leti, jaz sem takrat po tej sezoni imel veliko nekih ponud enih klubov posod po Evropi in smo se na koncu odločili, da je Zagreb, kar je res, on ima siguran. Jaz sem prepričan v to najboljši tale centar, dom košarke, ne bom rekel Evropi, ampak na Balkanu sigurno. Pa še tako, se veš, mlad otrok, pa da si bliz doma in to, in smo se na koncu odločili za Zagreb, kar se jaz ne bom žalil ni sekunde zaradi tega, ker mislim, da sem se res dobro odločil na to. Tudi tam sem spoznal nerealno veliko prijateljev, veliko ljudi, trenerjev, soigralcev, vsega. Tako da mislim, da je bil ta odhod čisto prava odločitev. Torej, če se ne motim, pa to je vedno za vakancije, znotraj ekipe, znotraj tudi štaba, v končni fazi si edini igralec, ki je igral za vse tri CDVite. CDVita Zagreb, CDVita Junior, CDVita Olimpija. Kako si, glede na to, da si že toliko časa opet v to? Pri 22-ih se zdi, kot da si na okrog že 20 let. Ja, 22 pa že, to je 8. leto, ne, v klubu. Ja. Sem že kar veteran. In evo, zamenil si številne soigralce. Kako so oni vplivali na tvojo zgodbo?
Ja, pa tako bi rekel, no, vsak let je bil to malo večji nivo. Jaz sem začel tam pri kadetih, pa potem je bila ena sezona pri mladincih, pa je bila ena sezona v drugi ligi, pa je bila ta tretja sezona si že malo probil s člansko ekipo. Pol pa, kaj je prišlo do te združitve CDVite pa Olimpije, sem bil pol leta tudi v Beogradu, v tej drugi ekipi Mega OKK Beograd, pa sem tam poškodval, pa sem se vrnil tukaj, pa sem že tukaj igral oziroma treniral CDVite Olimpijo, pa je pol prišla ta sezona, ki je bila korona, pa je se vse nehal. In tako, tako da mislim, da vsak let je bil to vse večji in večji nivo. Zdaj upam, da bojo rezultati letos boljši, da gremo naslednji let na še večji nivo, da naredimo na stopničko več. In evo, kateri je tvoj najljubši spomin v košarki, v tvoji karieri, do tega trenutka? Pri 22 letih te to sprašujem, tako da pustiš malo možnosti odprtje, je bro? Ja, ne, bi sigurno rekel, da je uspeh reprezentance u 20, kad smo bili na temu Challengeru u Grči. To mi bilo zajedno stalo spominu i mislim da je do zdaj tako. Nikoli ne gledam red svoje individualne, ampak bolj tako timske uspehe i mislim da mi bo to res zavedno ostalo spominu in je to spomin, ki mi je najdraži do zdaj. Tam si si delil garderobo tudi s dvema soigralcema od te ekipe, Luka Ščuka, Gregor Glas, kakšni so, v bistvu se je kakšna kemija že tam začela delati? Jaz mislim, da nikoli nisem bil v ekipi, ki je imela boljšo kemijo kot ta ekipa, čeprav nismo imeli toliko časa spod, da se združimo, ampak smo se poznali že odprej. Mi smo to prvenstvo tudi igrali brez Samarja, na primer, kada on si igral v Albi v Euroligi. Pa smo še vse premagali, mislim, da smo imeli 5-0, ja, vse smo zmagali. Torej, če se vrnemo nazaj na CDVite Olimpijo, v prejšnji sezoni si začel dobivati več priložnosti za igro, žal pa vsi vemo, da je to sezono, da so jo krojile številne zdravstvene težave, med drugim tudi tvoje v končni fazi. Kako si ti gledal na to sezono, v bistvu na vrnitev iz CDVite junior, na konkretno minutažo in v Eurokupu in v ABA ligi? Ja, to je bil kar velik preskok s tem, da sem že pred to CDVite junior jaz bil tukaj v Olimpiji, ampak nisem lih imel neki minutažo. Sem se v bistvu zavedal, da grem korak nazaj, da bi tukaj zgradil oziroma popravil neke stvari, da lahko naredim pol dva koraka naprej. In to se je tudi zgodilo, jaz potem, ko sem se vrnil v Olimpijo, sem imel res, jaz se ne moram potočiti, jaz sem vesel z to minutažo in vse pomagal sem ekipi. Na kakšen koli način sem lahko. Mislim, da sem to dober izkoristil in to je to. Zdaj ta letošnja sezona se ni lih začela po planih pripravljalne tekme. Vse to je dobro zgledal. Zdaj, nažalost, ta bolezen, ki je bila po superkupu oziroma že na superkupu, se je to zgodil. Mi je malo zaklenila vrata, ampak to je še, za mene še ena motivacija, da se pravim zdaj čim boljši vrniti nazaj, čim močnejši, čim bolj spremljen in tako. Jaz se zdaj odmaknem malo od košarke, poleg se pravi oranžnega usnja. Kaj so še nekateri hobiji, ki jih gojiš? Pa rekel bi, da sem pred tem dosti igral igrce. In na PlayStationu in na telefonu. Zdaj to vse manj in manj. Rad grem spit kakšno kavo s prijatelji. Družim se. Tako, kosila, večerje, kafice in to. Drugač, kar se pa tiče hobija, je to ne... Itak si skos v treningih in to nimaš nekaj preč časa za drugo. Kjer igrce igraš? Si igral? V FIFA. FIFA igram dost, ampak to več imam, kaj pridejo prijatelji, nikoli ne igram tako sam. FIFA, pol igral sem Fortnite nekaj časa nazaj. To se ni lih za pohvaliti. Pol pa vse te igrce igram, tudi NBA, kaj pridejo friendi to. Call of Duty sem tudi znal igrati, tako da več imam te klasične, kaj vsi igrajo. Glede na to, da si bil golman na začetku svoje športne karijere, kjer ekipo izberaš v FIFA? Uf, jaz rad ustvarjam, pa tako vzemam neke malo slabše ekipe. Zato, da pa so boljše tekme. Ker čim imaš ti najboljšo ekipo, to nima smisla. To si vsi znajo podajati, vsi znajo streljati. Razumeš, ti se moraš malo že ocerati, kak kdo poda enemu tam X. Moraš, to je čar te igrce, da ti dvigne malo tlak. A poznaš še koga v garderobi, koji igra igrce? Jo, pozna FIFA, FIFA smo še zmenili, da bomo nek turnir organizirali, tako da.
Jaz mislim, da je varianta, da bi tukaj v tem prostoru organizirali nekaj in je zadeva rešena. Ne? Ja, jaz mislim, da bi ti to rabimo nekaj zrihtati. Tamle on zaslon uporabimo in to je to. V bistvu pač najboljša stvar tega prostora je, da mi lahko iz tega prostora v bistvu pač preoblikujemo ga na kakršen koli možen način. Tale prostor, jaz sem ti ne rekel prvič, ko sem prišel, ter tole ima nek potencijal. Veš. Na potencijal. Škoda, ko sam podcaste snemamo noter. Lobi nekaj drugega tudi. Preveč presinga polagaš na nas, stari. Ja, se pravi čujem, čist preveč maltretiram tine to v zadnjem času, tako da moram malo smanjiti doživlje. Hvala lepo, Nike. Da mi daš to. Točno. Ne mi pa reci še, če greva čist ven iz košarke, ko imaš šanso, da nekam pobegneš, pa da te nihče ne najde, kam pobegneš. Domov. Domov? Ja. Tam ti je najboljš, najbolj varno. Pa, se veš, kako pravi, posod je lepo, doma je najlepši. Zdaj, jaz imam rad in gore in morja in to, pa enkrat, ko priješ domov in se sedeš na kauč, pa pride pes, pa malo božeš, pa tako malo se igraš. Je to to. Sosedje, bratranci, vsi, lepo je vidjeti vse. Kako pa ti uravnotežiš biti profesionalni športnik in hkrat svoj, bom rekel, osebno življenje? Zdaj, tako sem že rekel, to sem sedeš navadil, že sem od 15 leta šel od doma zaradi košarga, tako da ni težko, hitro se navadaš na tak, ko bi rekel, športno življenje, da imaš vsak dan obveznosti, trening, oziroma dva za vikend tekma, čez teden tekma, potovanja, hitro ti to pride v krino. Kako ti pa uspe odklopiti dogajanje okoli košarke, potem, ko enkrat priješ domov, rekel si družen s psom, s familijo, s sosedi? Pa ni težko. Ti enkrat, ki si konc treninga, tukaj, ko si šel v garderobi, malo razmišljaš, ono, kaj si dal čez ta trening, kaj bi lahko bilo bolj, še enkrat, ko priješ domov, pa glava na off. Obstajajo kakšne rutine, ko jih imaš pred tekmami, pred treningi? Pa nimam nič posebnega. Muziko poslušam, zdaj je bolj raznovrstno, ni zdaj točno. Določeno, da moram poslušati to muziko, takrat i takrat i to, da moram, ne, to ni za mene, te rituali. Ko pogledaš nazaj, a obstaja kaj, kar bi želel vedeti, ko si prvič resno začel igrati košarko? Kaj bi rad želel vedeti, ko sem začel igrati košarko? Da bi v bistvu zdaj lahko stopil ven iz tega telesa, šel nazaj. Ja, mene bi sam zanimalo, kako je res to zgledalo, ta potovanja, pa tekme, pa vežeš tri gostovanja, pa iz hotela, hotel, iz aviona na avion. To je mene ful zmerno zanimali. Konc koncu, evo, sem vesel, da sem prišel do tega, da lahko končno to doživim. Iz letališča na letališče, pa takoj v hotele, pa treninge. 10 dni na poti. A to lih ni lepo, ne, ampak je pa zanimivo tako, skosi po nekih drugih dvoranah. Tudi to je mene ful zanimivo, na primer. Tako gledaš tekmo, pa vidiš neko dvorano, a tako čez 2 tedna, 2, 3, 4 tedne boš pa tam igral, ne. In pa itak na kamerah, kad gledaš vse dvorane, so ti več oma niste ti, kad priješ v dvorano, vsaka drugačna. Neke so res ogromne, neke manjše, koliko razgleda, tako da. Kjero ti je pa mogoče gostovanje ostalo najbolj v spominu v teh zadnjih letih? Ja, proti Partizanu v Beogradu, v Štark Areni. Tako da to mi je zmeram in mislim, da mi zmeram bo to najdražje gostovanje. Kakšni so pa tvoji osebni, profesionalni cilji za tvoja karijera v naslednjih parih letih sezona? Pa, veš, kaj ti rekel, večkrat sem že dobil to vprašanje, pa vsak mu govorim isto, tako da... Vrat si stari. Stopničko po stopničko. Pametno. Pričakovanja so velika, ampak, koliko je pravil, step by step. Se veš, moram malo pokazati svoje angliške sposobnosti. Zdaj, malo se. Lahko presaltova na angliščino že ti je? Ne, to bo pa za druge, če veš postigla. Okej. Evo, še mogoče kakšno vprašanje od CD-Viti Olimpiji, se pravi, kot nekdo, ki je odraščal s tem klubom dejansko, ne? Kako ti vidiš razvoj te organizacije skozi leta? Pa jaz imam tukaj same pozitivne misli oziroma stvari za povedati, kar se tiče CD-Vite oziroma CD-Vite Olimpije. Že tako, kot sem rekel, kad sem prvič prišel v to CD-Vito Zagreb, da je to sigurno najboljši centar za mlade na Balkanu. Imajo res zrihtano vse stvari, od fizioterapeutu do čistilk, do vsega, sploh se ne moreš predstavljati, kaj vse. Mi smo se spomnim, to si po treningu prišel, čakal, to je tako šejki na mizah oziroma na svojem mestu, bilo vse pošlihtan. To jaz ne vem, če sem videl kjerkoli, pa verjetno imajo to zrihtan, ampak pravim, tako neke male stvari,
so bile zrihtane. Pa pa vidi, kad se poveže ta dva kluba, ja znam kako je bilo prije tukaj u Olimpiji, ampak tudi nisam slišao da bi bilo karkolna robe. I kad se poveže ta dva taka kluba, pa si lahko predstavljaš kaj bi se u sedu bišu temu jednom klubu. Ne? Tako da je sredstvo imam nobene stvari tukaj za pripomenut. Še jedno vprašanje, min katerega pač ne gre zaradi tega, ker je tudi njegovo ime povezano s Cedevito Zagreb, Cedevito Olimpijo, Karlo Matković. Zdi se, kot da sta nerazdružljiva, rit pa srajca, vsak dan skupaj, vsak trening skupaj. Kako se je razvil to prijateljstvo v bistvu? Pa razvil se, on je isti let prišel v Zagreb, kaj oziroma isti let sam ja prišel v Cedevito Zagreb. In oni ti imajo zdaj tako tam en, kao, on je to rečel stacionar, to je en blok, kaj imaš odro 4 stanovanje in tukaj so ti vsi igravci iz Cedevita. Jaz sem bil sam v stanovanju, on je imel enega sostanovalca, se to tako reče, ja. I pa itak ti si na treningu skupi greš na večerje, zaradi kad tam su to bili organizirani kosilo in večerje u restauraciji, i po restauraciji greš domov, večer man si 24 tur si skupi, ja. Mislim, ajde, ja sam spao u svojom stanovanju, on je spao tako, nisam spala, znaš, u isti sobi. Nista? Ne. Okay. Znači, on je imao svoje stanovanje, ne, ja sam imao svoje. Da bi više skupi žela, pa bi bila reći 24 tur na dan skupi, ne. Tako da, ja, to se je takrat već maže, par 15-ih letih, mi smo se svi ful dobar ujeli, kad smo bili takrat, kada je, no ben, loh rečem jebiga. Ker jebiga. To je podcast, stari jebiga. Ja ne vem, znaš, da ne bo kina robe, pa me pa spredo, cijel narod ne bo spredo. Hoćem reći da mi smo se svi kad tam nismo bili iz Zagreba, smo se ful dobar uštekali kar jebiga. A se boš dobar sparjazno za sami, ali te boja pa svi prcala, razumeš. Nisu mene su prcali zato kad sam bio Slovenc, pa se već mala država, drugačen jezik i to, ampak to sam jasno navajan, jer to spoh ne slišam već kad me folk zajebava za Sloveniju. Tako da, ja, već malo svi smo se dobro tamo jeli, s njim pa je ta pot se u bistvu še nadaljevala, ne mi je sa potom skupi šla u Beograd, tam se še skupi živjela, tako da od takrat sam ga gledao pol leta, 24 na dan. Ova anegdota je te ne bom spošao, kao vjerujem da ih imaš, da ih lahko iz žepa mičeš. Ja, to bova postila za naslednje. To bova naslednje snadje. Ampak evo, čisto za konec tega uradnega dela podcasta, klasično vprašanje. Tam je kamera, a imaš kakšno sporočilo za vse navijače Cedevite Olimpije? Moje sporočilo za navijače je, da bomo vsako tekmo, oziroma jaz lahko govorim iz svoje strani, vsako tekmo postavili srce na igrišču, kar se bo pa, upam, da se bo tudi poznalo par na rezultatu. Mislim pa, da nisam edini, kad tako razmišlja o garderobi. Nova smo ekipa, ramo še neki čas, oziroma to ne že neki časa govorimo da ramo neki časa, ampak mislim da bo. Mislim da se fanti dobro razumemo, tako da... mislim da smo pripravljeni leto staditi še neke rezultate. Tu smo slabo začeli štartali. Ja stvar, imamo to ekipo da neki še bo. Kar se da izvleči iz te sezone, sploh iz Eurokupa, ne zdaj po slabem štartu, u oba ligi zaenkrat gre, ja ćemo sve po planu. Tako da to je to. Vlastavavim nose domaće tekme. Čim već na številu. Tako intenzivno se odlošao do flaša, da sam mislio da još kamera saba odnesa nekam. To pa ne bom. Še na čisto zadnji sklop vprašanj, ki pa morajo biti ekspresno hitra. Tvoji odgovori morajo biti ekspresno hitri, ker bojo tudi vprašanja hitra. Si redi? Ja. Okay. Najljepša hrana? Ja, tukaj bo ful preč z izbire. Rekl bi paradižnikova juha od moje punce, Nobel burek, pizza burek, glasovi stejki, tiramisu od moje mami. To je vse tako na enom največjem nivoju. Zadnja knjiga, ki si jo prebral? Se ne spomnim res. Najljepši šport poleg košarke? Futbol. Najljepši doma pripravljen obrok? Si jih že prej dosti naštel? Ja, mamin tiramisu bi rekel. Oziroma mamin lazanje. Tri stvari, ki jih najraje počneš v prostem času? Pijem kafu, spim, jem. Najbolj zgodni spomin povezan s košarko? Najbolj zgodni? Prehod iz fuzbala v košarko. Pr 8 letih. Najljubši košarkar, ko si odraščal? Tracy McGrady. Kakšno glasbo poslušaš pred tekmo? Ma neki mix.
čisto odvisno od muda. Če ne bi igral košarke, bi bil tvoj poklic? Moj poklic, če ne bi igral košarke, mislim, da bi ostal v športu in da bi bil golman. Da bi nadaljeval? Ja. Evo ga. Da me brat ne bi Evo ga, Rok, najlepša hvala, prišli smo do konca današnjega podcasta. Hvala tudi vsem vam, ki nas spremljate preko naših kanalov. Rok, vedno si dobrodošel tukaj na tem stolu, upam, da nismo predolgo te zadržali. Ne, meni ni žal niti sekunde pogovora s tabo. Ti si... Dobar človek. Sonce na mojem nebu. Ok. Koga želite videti naslednjega v našem podcastu, napišite dol pri komentarjih, upam, da gledate do konca naše podcaste, zato da vam pa lahko postavim to vprašanje, če ne nas pa spremljate na SoundCloudu, YouTubeu, Facebooku. Se vidimo naslednjič, se vidimo na parketu, hvala vsem, hvala še enkrat, Rok. Sam na TikToku me ne gledat. Sam na TikToku ga ne gledat, ampak ga boste gledat. Hvala in lahko na svidenje. Lep pozdrav. Dobro, si se skašlo ta... Se sem dal tako. Lep pozdrav. Hvala vsem in nasvidenje. Lep pozdrav.